Rok Horžen, Krivulje. Med stenami se držim, sekundarni razpad sistema, mešanica dežja in stihije je poharala okolje. Kot že mnogokrat. Vseeno moram psa odpeljati na sprehod. V takih primerih si izberem stoletno ruto, miže jo obvladujem, žival je moj vodnik. Odrineva iz vetrolova, istočasno kihneva in razigrano zakoračiva v blatne luže. Bližava se mestu, kjer je včasih ropotal mlin. Ta prav, lesen, funkcionalen. Pod kamnitim jezom sem strojčkom zahakljal ščuko, ko sem bil metrski gavnar. Za tistim zaraščenim ščavjem in jarkom je stal grad. Takrat me še ni bilo. Od trnjave je ostala samo ena zakrita stena, skritega zaklada izpod nje še nisem izkopal. Graščaki so onegavili mater moji prababici tlačanki. Zaradi pizdunov v mojem telesčku gomazi razredčena modra kri, poleg kopice ostalih otenkov. Za naslednjim ovinkom se bo rutinsko posral moj zvesti kompanjon. Potlej bo olajšan poskakoval 3 metrov dolžino in pala. Vztrajnost izoblikuje, a poredni dečki nikdar ne odrastejo. Bližina predstavlja nevarnost, razmočene ledine puščajo v krtinah in gumi škornji klokotajo v rahli nevihti.